Dom je tam, kjer so ljudje, ki nam pomenijo največ in kjer v okvirih hranimo tisto, kar nam je blizu. Ker je naš dom tu, med vami, smo v NLB skupaj s partnerji sestavili okvir pomoči, v katerem bomo lokalnim malim podjetnikom podarili oglasni prostor. Podjetnice in podjetniki, prijavite se na nlb.si/okvir. Se smo skupaj močnejši.